Vodnjanu ni nikoli dolgčas. Ko se naveliča poigravati s krošnjami oljk in strt odpihne še zadnje liste, se poda na ozke kamnite ulice in šviga mimo številnih cerkva in bazilik. Tukaj čas počasneje teče. Na trenutke se zdi, da se celo ustavi in se začne odvijati nazaj. Nazaj v zgodovino, ki je to staro istrsko mestece obdarila s prav neverjetnimi darovi. Vodnjan je poznat po svom duhovnom pozivu. Imamo preko 60 crkava, 30 samo u jezgri Vodnjana. Najveća sada je crkva Bazilika Svetog Blaža, koja ima zbirku umjetnosti, sakralne umjetnosti i mumija. Med njimi je tudi telo Nikoloze Burse. Njena zgodba je naravnost fantastična, njeno telo pa več kot 500 let po smrti ni razpadlo. Dovoljenje za snemanje tako imenovanih svetih teles tokrat nismo dobili, zato smo pobrskali po naših arhivih. Sveta Nikoloza je rođena u Modonu na Peloponezu, da njezini su roditelji doselili u Kopar, u trgovački grad, i ona je tu živjela kao djevojčica, vjerojatno do 13-14 godine. Tada je dobila Božji poziv da bude monahinja. Odpravila se je v Benetke, kjer je zaslovela kot čudodelka. Ko je nekoč molila, se je njeno telo dvignilo od tav. A čuda so se dogajala tudi, ko je zapustila naš svet in se odpravila na boljšega. Zakopana je bila v grobnico, za razliko od drugih pa se njeno telo ni razgradilo. Po 14 letih so jo premestili v kamniti sarkofag v Beneško katedralo svetega Petra. Tamo su 4 dana i noći ljudi prolazili samo da vide fenomene raspadnutog tijela. 4. dan iz njezinog tijela počeo dolaziti miris, tako da je sve bilo kao da je parfumirano. Dakle, to se zna iz iskustva svetaca i mistika, da kad se takav dragocjeni miris osjete, je to neki znak Božje blizine. Njeno telo je v Vodnjan prinesel Gaetano Gressler in ga tako rešil pred Francozi, ki so po revoluciji uničevali vse, kar je bilo cerkvenega. S to pridobitvijo se je mesto zapisalo v zgodovino. Za Vodnjan so značilne tudi zanimive ozke uličice in ta tukaj je najožja. Legenda pravi, da se je nekoč v njej zataknil policist, ki je lovil nepridiprava. V njeni neposredni bližini pa se še enkrat lahko odpravimo v preteklost. Tokrat v muzej, ki nam pričara vzdušje za 4 zidovi, kot je včasih bilo. La concezione e la strategia degli membri non è solo di mostrare questi oggetti e di fare un museo tradizionale, ma anche di dare vita a questo museo, perché la cultura si vive e deve fare partecipare la gente a questo progetto. Rezina pršuta, kozarec vina in nevedena spod popelje do lokalnih proizvajalcev. Malvazija in merlot so ponos domačinov. Sloves njihovega oljčnega olja pa je že zdavnaj presegel okvire istrskih gričev. Analize pokazuju jako dobre rezultate i doista već godinama je maslinovo ulje u top 10, top 15, top 20 maslinovih ulja u svijetu. Duhovnost, istrska mešanica spokojnosti in pestrosti in sadovi narave. Vse to je Vodnjan. Tako kot Burji, tudi manj nerednim gostom tukaj ni nikoli dolgčas.